Svet je ob poostrenih varnostnih ukrepih vstopil v leto 2016. Želje po miru 1. januarja še posebej odmeva tudi v katoliški cerkvi, ko na praznik Marije Matere Božje obhajamo svetovni dan miru, tokrat na temo Premagaj brezbrižnost in osvoji mir. O tem je papež Frančišek spregovoril pri maši v Vatikanski baziliki in nato pred opoldansko molitvijo angelovega češčenja z okna apostolske palače. Sveti oče je dejal, da z opazovanjem geopolitičnega položaja gotovo ne moremo priti do pravega pomena polnosti časov. Potrebna je torej drugačna razlaga, ki približa dejstvo, da se polnost časov začne pri Bogu. O Jezusovem prihodu na svet ni odločala zgodovina, temveč je z njegovim rojstvom svet prišel do polnosti časov in so se v Jezusu dopolnile starodavne obljube. Po njegovi zaslugi lahko tako tudi naš čas najde svojo polnost. Sveti oče je ugotavljal, da si po eni strani vedno želimo oporo zname Božje prisotnosti, a se žal soočamo z drugačnimi znamenji, zaradi katerih se zdi odsoten. Siamo chiamati tutti ad immergerci in questo oceano, a lasciarci rigenerare per vincere l'indifferenza che impedisce la solidarietà e uscire dalla falsa neutralità che ostacola la condivisione. La grazia di Cristo che porta a compimento. Vsi smo poklicani potopiti se v ta ocean, pustiti se preroditi, da bi premagali brezbrižnost, ki onemogoča solidarnost in išli iz lažne nepristranskosti, ki preprečuje podelitev dobrin. Kristusova milost, ki je izpolnila pričakovanje po zveličanju, nas spodbuja, da postanemo njegovi sodelavci pri izgradnji bolj pravičnega in bratskega sveta, kjer bo lahko vsaka oseba in vsaka stvaritev živela v miru v sozvočju izvirnega Božjega stvarstva, je dejal papež Frančišek. Z okna apostolske palače pa je nato nagovoril vernike zbrane na trgu svetega Petra. Poudaril je, da mir osvoji tisti, ki odpre srce bližnjemu. La pace che Dio Padre desidera seminare nel mondo deve essere coltivata da noi. Non solo, deve essere anche conquistata. Mir, ki ga Bog Oče želi sejati v svetu, moramo obdelovati mi in ne samo to, moramo ga osvojiti. To pa pomeni dejanski boj, duhovno bojevanje, ki poteka v našem srcu. Sovražnica miru ni samo vojna, ampak tudi brezbrižnost, zaradi katere mislimo samo nase in ki ustvarja pregrade, sumničavosti, strahove in zaprtosti. E crea barrieri, sospetti, paure e chiusure.